fenomenalni. Meni se zdi, da je to ena res krasna zgodba, ki jo pišemo v bistvu že drugo leto skupaj in veseli me, da je vedno več mladih z vedno različnejših strok, organizacij, kar samo kaže, v bistvu, da mlade ta tema zanima in da jim moramo nameniti še več pozornosti in mlade še bolj vključevati v razprave na te teme. In na Mladinskem svetu Slovenije bomo se zagotovo potrudili, da bo teh debat še več tudi v prihodnje.